Eglinščica, zdaj je suha. Nekaj se le priteče ven za ne majhnega, majhnega zvirka. Tukaj je ta izvir. Nekaj smo probali tudi kopati, samo brez rezultata, ker nismo imeli preveč volje za tu nadaljevati kopanje. Zdaj je vodostaj prav nizek, nizek. Zanimivo, ker smo pod burjo, vhodom v burjo, sam burja se spušča pod nivo tega izvira. Ta je realen pritok izvira, tle se dobro vidi. Kurku ga teče. Temperatura mora biti še kar precej okoli 10 stopinj, mislim, ne sem meril. Ma sploh ne znaka, da bi se zmrznil. Tle je več nizek in ton še, kadar teče več močno, se vidi, da teče. Ven se zdi apnenca. Tle se vidi, da se zdi petuljka dol ne preteče popolnoma nič. In ker je bilo vede, je zaledelo. Ta pa je kozinski frulja kaka, smrdljivec. In prav lepovere, po italijansko rečeno, questo niente, že parente. Dobro, tudi danes to akcijo smo končali. Smo pod mega daljnovoden. In zdaj tečemo domov na kasilo.